Ano, od roku... Od leta 1989 je roman zame prostor popolne svobode, prostor, v katerem lahko delam, kar hočem, in da edina cenzura je zame avtocenzura. Za razliko od Freuda sem imel samo dve ženski in pomalo me je uničila samo ta prva. Na mne je to težka otázka, ale... Ne bi želel biti preveč patetičen, ampak verjetno obstaja neka univerzalna ženskost, na katero se vsak pisatel navezuje. K kterému se každý spisovatel muž nějakým způsobem vztahuje. Si ženy jsou... Ženské jsou neizbežný del mojega življenja. Imam tri hčerke in rád pišem o ženskách. Ženske so zelo lep del mojega sveta in sploh ne razmišljam o njihovih uničevalnih elementih. Ja znam fatalne. Poznam sicer fatalne ženske iz romanov Vladimirja Nabokova, ampak iz svojega lastnega življenja jih ne poznam. Moški v svojem bistvu mora oponirati ženski, morajo kontrolirati. Na tem svetu je veliko število moških, ki niso uspešni, niso bogati, nimajo velikih podjetij in velikih avtomobilov, ampak kljub temu morajo nekako nasprotovati svojim ženam in biti za njih neka avtoriteta.